novi računalnik, Kristjan, no, pa kaj boš zdaj novega kupoval, kaj bomo zdaj naredili? Ja, kaj imamo zavarovanega? Pa smo plačali zavarovanje. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi, ludeki! Če še nisi pogledal prejšnjega vloga, zdaj je čas, idi si ga pogledat, ker toti vlog je nadaljevanje prejšnjega vloga. V prejšnjem vlogi smo sestavili toto umarico, v totem vlogi pa gremo dokončno zrihtat Liamčku njegovo sobico in njegov gaming setup. Gremo, ludeki, na delo! Ludeki, spet ogromno sestavljanje, ni da ni. Spet cel prospekt smo dobila s pejastimi stranmi, kak se to sestavlja, ampak dobre, da vas ne mučim zale z videom, kak mi to sestavljamo, ker skočimo na trenutek, ko je že vse sestavljeno. Ajde, tjap! In lijamo kutiček, je dokončan! To je zdaj lijamo pisalna mizica in njegov računalnik, njegova miška in njegov mavrični gaming stolček. Lejte, kak je vse lepo, vnulo, zrihtano, ni za pro-gamersko, tako bi moglo biti. Ampak dobro, tu bo lijam pisal naloge, zdaj trenutno ima malo računalnik tule zravno, da se malo poigra z igrcami. Kaj ti praviš na bratecu gaming kutiček? Je vredi, ne? Tudi boš imel, ko boš malo več. V nulo smo ga naredili, Liama smo če ločiš vprašali, kakve lučke če imeti, je rekel modre, edino pač, ja, tule. Smo uničili malo stena, vse to. To se porihta, to bomo zdaj lepo še popravili, pa pobarvali prek, pa bo v nulo, tako bi moglo biti. Še nekaj sem opazil v prejšnjem videu, ko smo gradili, se je vsulo par komentarov bolj nesramnih ali bolj zaskrbljujočih. Zakaj Liam že zdaj dobi računalnik? Zakaj Liam že zdaj bo imel dobesedno gaming kotiček? To mu bo ta ziher uničila življenje. Ludeki, brez skrbi, našega Liamčka zanima računalnik samo 15 minutk na dan. Zakaj? Ker ima non-stop dostop do vsakega računalnika, v naši hiši so 3 računalniki, ogromno telefono, njega to sploh ne zanima, ker mu je vse dovoljeno. Njegovo življenje je v bistvu se zjutraj v 8 izbudit, neka popapcat, švignet vunta v naravo in se igrat cel dan. Poj pa ko večer, ko pa prije vnotri v hišo, pa mogoče, če povoha malo računalnik in je to to. Brez skrbi, ludeki, tisti jezni starši, ko ste to napisali, malo pozabljate, da Kikijova služba je biti družina. Gremo dalje vlogirat. Glejte, kaj zdaj Kiki dela. Kamo pa zdaj delali? Pekli si bomo, samo ne perotničke pa čevapčiče, če tako smo navajeni. Zdaj pa je čas, da si pečemo... Nekaj zdravega. Ja, čuli se Sanja, nekaj zdravega. Kuruzo z nezdravim maslom. Zdaj bom nestal lepo za kuro, tako je treba narediti ojginček, oziroma ojginčka ne bo. Tlilo tako lepo bo gorilo, mes bomo pa šli zdaj lepo kuruziko. Tulko kuruze bomo zdaj z Liamom nabrala, da smo si mogla šatrgo vzeti. Ja tako Liam. Špela ti polno kuruze domov. Gremo. Zdaj pa se šamo prave štoržle vuni zberemo, je Liam? So, kjeri so ta pravi? Liam bo, ne? Vete, kjeri so ta pravi? Oni, ko so ta najbolj debelejši pa največji. Ja. Kaj? Travica. Travica? Ja. Polno liste, ko je gor, ne? Zdaj treba dol spucati, evo. To so ruse. A, ti jih že ima? Pod nosom. Liam še jih nima. Evo, Liam ima ruse! Ho, ho! Ho, ho, ho! Tak, zdaj pa naložimo noti. Daj notri, prvo. Še toto bomo lupala. Liamček že pela celo šetrgo zvrhano koruze, jel? Pa ti še dam lahko toto zravno? Ne. O, zdaj je pa ziher pretežko, jel? Ojojo, prosti. A ti more tudi nekaj nes, ne? Kaj si se že zmatral? Toto. A še eno mi boš dal? Toto velika. Tota je velika. Vidiš, mami, kaj koruz je on nabral? 4, 5, 6. Pa kak jih lahko pela? Bravo. Ja, ja. Mami, gremo kurit, ali peč gremo, ja. Sajca je žižer javica prepravila, hitro prepeli. Jo, Madonna, kak si pridn. Super, sa tu sprkiraj. Zdaj bo pati gor na ojnička na devo, pa bomo spekli. Bo Liam. A, Liam jih bo gor devo. Super, super. Evo, to je to, zdaj bo pati to zrihtal. Vam po pravici povem,
Jaz še takle v življenju nisem pekel na dejansko na totih briketah. Če ste živi pekli, napišite mi spodaj v komentarje, če vam je ratalo, ni vam ratalo, so okusne, niso okusne, kak je najboljši. Po moje je še vedno ono tradicionalno najboljše, ko si postaviš ojginček, prav zakuriš, tabornje ojgin, pa na palco natekneš, pa tako obračaš koruzico. Kiki jo je uspelo, samo malo so zažgane, Kiki ni navajen s tem peč. Bomo videli, zdaj, če so tako okusne. Malo koruzice, pa malo margarinice. O, leta to, kak se stopi gor. Kak rajši jete koruzo z soljo ali z margarino? Meni je boljši z maslom margarino. The best. Ocena 1 od 10. Tisoč, ljudi, tisoč. Jaz vam povem, probajte, kaj tak naredi. Tak, ljudiki, mi smo se napavcali, buše, ki so polni ko hudič, zdaj pa je cajt za en prank. Sančo je zunaj, nekaj okvarja z Liamčkom, Kiki si je pa nekaj namislil, en taki opasni prank. Uporabil bom vročo pištolico, to tako ono vroče lepilo ven stiskam in uporabil bom glaš. Zdaj pa, ker Liam je dobil novi računalnik, je Sanja alergična, da bi se slučajno kaj naredilo z njim. Bog ne daj, da se pokvarja, pa da se kaj gor polije. To bom pa je zdaj poskrbel, da se bo nekaj polilo. Pa da vidimo, kak bo odreagirala. Za vse, kar rabite, če toti prank naredi doma na staršah, pa na kakih sestrah, bratah, ker verjamem, da bi bilo zelo hudo, če se bi kaj takega naredilo. Vzamete en glaš, pa samo lepilo, vročo lepilo, pa takle malo nalijete okoli in okoli, pa pustite, da se strdi, pa zgleda, kot da se je res nekaj polilo. Sam pokazal zale. Da, še bo pa bolj resnično, bo pa Kiki uporabo takle eno žličko. Sam dejansko, ko se to razlije, zgleda res kot neka tekočina. Not, žličko zdravno. Spider-web. Zdaj pa počakamo, da se to lepo posuši v nulo, pa gremo nastaviti. Tak zdaj zgleda realistično, kot da se je polilo, ampak v bistvu, ko ti primeš, je samo vročo lepilo starjeno. Tak da zdaj bom nekot tak na mesto, tak da bo zgledalo bolj realistično. In od očega, ko bo Sanja prišla, bo rekla, kaj si polil gor poročalnik, pa sem ti rekla, da je čisto nove, da moraš ahtat. Pa še. Tule bomo naredili na ekrani, kot da je počen, bomo malo tak preredili, da bo zgledalo dejansko katastrofalno. Če to ni f***ing prank, te pa ne vem kaj je. Lajkaj toti video obvezno, ker Sanja bo ponorila. Prijamite! To je pa razbiti ekran v bistvu. Najdete ga na YouTube, samo napišete broken screen effect, pa vam to vrže, pa eno uro lahko se to predvaja. Prankate svoje starše, sorodnike, pa da vidimo kakva reakcija. Napišite spodaj v komentarja, me zanima, kako reakcijo so imeli. Kako bo pa Sanja imela? Bomo zdaj videli. Točno tule je počen ekran, pa točno tule je glas nastaven. Rest in peace, Kristjan. Kamere sem že nastavil, ena snema tule, eno bom pa nastavil točno tamne spodaj med igračke. Niti malo ne oposumno, zato pa moram pohiteti, da ne oprije. A few moments later. Pa pikolino, no! Leto! Oh my god. Pa to, kaj to si za ti polil ali Liam? Ja sada meni dol podo, gledaš. Pa kaj si ti, za kaj si nosiš sem? Nisem sem možno, to je Liam pustil, ko je pil pa sem ja, nisem dobro, postavljati. Ja pa dobro, kaj nisi mogel vzeti pa, kaj imaš, kaj? Pa novi računalnik, Kristjan, no pa kaj boš zdaj novega kupoval, kaj bomo zdaj naredili? Ja kaj imamo za uranika? Pa smo plačali za vrvaje. Sem lepo rekla, da nima kaj imeti tu notri računalnika. Gli zaradi tega, ker on vedno nekaj pije, pa bo ziher polil. A na konci ti poliješ, bravo. Ja, ne reče. Sve mi se samo polilo, kaj vidiš ti, da je krem stavčen? Toto bom prinesla. Ja, pa čaki, malo prij, malo sem. Čakaj, s tem. Probaj dvigne, če bo se dobro. Pa ti si, mojte ti glas na glavi razbila, Le. Pa da? Žlaht! Pikolino, ej, da sem se že pripravljala, da si ti rage, da sem bila skup stopila. Oh moj. Idiot. Ludiki. Oče, pa tole zaradi bilo vre. Viš, zdaj se spomniš lani, ko si mi ti mene na isti način za televizijo dobila? Ja, vse je isti posnetek. Ne, ni isti posnetek, drugačni je. Pa da. Zaradi te pa sfaširala bi te. Like za toti video, ludeki. To si pa zasluži en vulki debeli like. Saček dela tup. Se bo. Tebe ne bo več.
Ludeki, to je zaenkrat to, hvala da ste gledali to ti vlog, če ste prišli do sem, obvezno lajkaj, komentiraj, šeraj video, ne pozabiti biti naročen, pa še nekaj vam povem, glede naslova videa, pa slikice. To je moja nova punca, nova kamera, delali bomo novi content, airsoft content, to kamero sem nabavil in toto kamero, tak da, veselite se novega contenta, ker bo najjači do sedaj. Vidimo se v naslednjem vlogu, do takrat pa, Ludeki, čao. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.